Ali ne, jaz bom še enkrat snemal tele. No, če sem bolj natančna. La kukaracha, la kukaracha. Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v moji Guda Fooda kuhini. Kot lahko vidite, pakiram stvari za piknik. Najbolj pomembna torba. Najbolj pomembna torba je hladilna torba. Jej! Sladoled bo. No, če sem bolj natančna, sadnoledne ploščice. Kaj je najbolj pomembno, ko smo na pikniku? To, da si vse naredimo čim bolj simpel in da ne smetimo po naravi. Za tele sadnoledne ploščice na primer ne rabimo krožnikov, zaradi tega, ker je osnova že hkrati tudi ročaj. Za sadnoledne ploščice potrebujete malo več sestavin kot po navadi. Ampak boste videli, se ful splača. Pripraviti bo treba tri plasti: osnovo, kremo in preliv. Začeli bomo tako, kot skoraj vedno. Z multipraktikom. Zmeljemo 60 g mandljev, 65 g osenih kosmičev, 100 g dateljnov, ki jih prej za pol ure namočimo v toplo vodo, in 2 žlici kokosovega sladkorja. In miksamo. Bom zdaj nadevala v tale silikonski model. Prej sem uporabljala kovinskega, ampak se tale veliko bolj obnese, ker grejo ploščice ful lažje z modela. Najbolj pomembno pa je, da maso takole potlačimo, da vam potem v rokah ne razpade. To je to, osnova je končana. Kaj je pa drugi korak? Še vemo. Mrena. Mrena. Krema. Krema. Tudi za kremo potrebujemo multipraktik. Notri vržemo 180 g indijskih oreščkov, ki jih prej namočimo v vodo, 170 g kokosovega mleka v pločevinki, ampak samo tole maščobo, 30 g kokosovega olja, 4 žlice agavinega siropa in 2 cl soka vipavske breskve. Pomešamo toliko časa, da nastane enotna zmes! To zmes zdaj nadevamo na osnovo. To je to. Ta čas, ko bomo delali pa preliv, pa dejmo tole malo v zmrzovanje. Blizu smo že, samo še tale sekljanik omažemo, pa smo. V preliv gresta pa samo 2 sestavini. 180 g borovnic in 2 žlici agavinega siropa. Postopek je pa popolnoma enak kot pri osnovi in kremi. Tadam! Tole so moje sadnoledne ploščice. Preden jih vzamemo iz pekača in seboj na piknik, morajo za vsaj 3 ure v zmrzovalnik. Hvala, ker ste ostali do konca videa. Če želite še več mojih videov, se naročite na Lilov YouTube kanal tamle spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau! Zakaj so vseh videov takle ne zaključim? Kaj naj bilo fajn?